Lep pozdrav, spet je ponedeljek in čas za športni pogled na spletni strani delo.si. Z menoj je starešina naše redakcije, lahko rečemo Vito Divac in specialist za alpsko smučanje. Pozdravljen, Vito. Pozdravljen. Ravno si se vrnil v Cortine d'Ampezzo, 4 dni tekmovanj, napornih za smučarke in tudi veselih za Tino Maze. Dočekala je prvo zmago v olimpijski zimi. Kako je Tina, njena ekipa, doživljala te dneve v Italiji? Ja, za vse je bilo to veliko olajšanje, iz preprostega razloga, pač, ker je nekako zdaj dobila, tako lahko rečemo, zeleno luč, da lahko neobremenjeno napada olimpijske kolajne, se pravi zmage, ve, kje natančno je, v smuku je očitno zelo pravzaprav kandidatka tudi za zlato. Mislim, da je tudi super veleslalomu. Ker je ta, če bi bil super veleslalom danes, še eden bi po moje bila enako bi se končalo kot v smuku. Kaj praviš potem hitre discipline, njena paradna disciplina ali aduti za olimpijske igre in ne tehnične, kot smo bili vajeni v preteklosti? Jaz sem se včeraj zvečer z njo pogovarjal in mi je pravzaprav rekla, da ona ostaja, da je njena paradna disciplina veleslalom. Da je pravzaprav smešno to, da za njo in tudi tako sicer, da je ona v smuku zdaj nenadoma med favoritkami za zlato kolajno. Mislim pa, da se bo osredotočila na vse, kar bo na vse discipline. Od prve zadnje ima idealen spored, recimo za neko serijo fantastično, se pravi prva je super kombinacija, odličen smuk, v slalomu bo verjetno šla gor, kar bo pokazala Kranjska Gora. Tako je zatem je smuk spet in super vele slalom. Ne. Se pravi pred njenimi paradnimi oziroma njenimi najboljšimi disciplinami, se pravi bo podelala že vse tisto, kjer je bila dobra. Ne. Se pravi, zdaj pa, kakor vemo, je pa tekmovalka, ob vsem je tudi tekmovalka razpoloženja, se pravi, da lahko na valu tem ali kolajn ali zmagovitem valu lahko doseže celo po moje nekaj tazga kot je lani v minuli sezoni. No. Iz Cortine je šla torej dobre volje, zdaj se karavana seli v Kranjsko Goro na mesto Maribor. Kako bo to vplivalo recimo na olimpijsko pripravo, ji lahko poruši to zgodbo ali jo še bolj dvigne? Kaj ti pričakuješ, kaj se bo dogajalo na veleslalomu in slalomu? Mislim, da je to zanjo tudi pravzaprav idealen popotnica za olimpijske igre, ker sama ima velik izziv to, da pač v Kranjski Gori še ni zmagala, želi si zmagati, želi potrditi dobro formo v slalomu, kar trener Mauro Pini pravi, da je zelo blizu. Za slalom sama mi je rekla, da niti ne ve, da nima, zdaj ne ve natančno, kje je, ne. Ampak glede na to, da je trenirala pred smukom te tehnične discipline, se pravi, da je enostavno, da so se v ekipi s prihodom Pinija pravzaprav natančno zavedali, kje je on točno videl, kaj jim manjka, na kakšen način manjka, da je treba in pač so delali te korekture. Zdaj, Kranjska Gora bo dala odgovor, koliko bo konkurenčna v veleslalomu in slalomu, ampak je to, olimpijske igre so dolgo obdobje. Ne? In tam se lahko marsikaj zgodi, lahko tudi celo, da bo ona tako visoko napredovala, da bo tudi mogoče celo slalom zmagala. Če se osredotočiva malo na Zlato lisico, Tina je že zmagovala v Mariboru, v Kranjski Gori še ne. Ni bilo v pravem trenutku tam ali pač podkoronska strmina ne ustreza? Ne, mislim, da je podkoronska strmina ustreza. Takrat, ko je bila v vrhunski formi, zrela za zmago, pač je bil neki čuden konflikt z tedanjim predsednikom Lovšetom, pač, ki je hotel se malo pokazati, da je on pač tisti, okrog katerega se pač svet vrti in da on pač ne bo dovolj, ampak takrat je ona imela zmago v glavi, mislim, da je imela tudi v nogah pač in je
in je pač en tak konflikt popolnoma podrl. Ne. Mi se najbrž niti ne zavedamo, kaj take stvari povzročijo pri tekmovalcih na tako visoki tekmovalni ravni, ko pravzaprav je zelo malenkost odloča recimo o tem, si zmagovalec ali nisi. Ne. In to je recimo Cortina, saj v hitrih disciplinah je tako Cortina pokazala. Tina je bila, ne vem, ena mehna napakca v prvem smuku, pač je ostala sekunda odzadej, v drugem smuku brez napake, je zmagala, Riš isto se je zgodilo naslednji dan, čeprav vprašanje, če bi zmagala, recimo Super G je bilo tako, da je bil, tam je bila pač vetrovna igra, tudi recimo njen tis ucek v drugem na koncu kaže, da je očitno v izjemni formi. Tako da v Kranjski gori mislim, da je strmina, vsaj po njenem tehničnem znanju, bi mogla strezati. Ne. Kaj praviš, če se probava napovedati konkretne rezultate? Oba dneva lahko na zmagovalnem odru? Jaz mislim, da ja. Kaj pa tekmice? Dobro, v slalomu vemo, Mikela Šifrin, ko odpelje svoj slalom, je težko, katero lovi. Men bo predvsem zanimiv, niti ne toliko zaradi Tine, ampak zaradi Mihaele Šifrin. Ta slalom zaradi tega, ker mladenka je pokazala neko strašno konstantno formo na zelo visoki ravni. Zdaj se bo videl bližajoče se olimpijske igre. Ne? Ona je vse stavila na slalom. Ne? In ga je tudi dobro, ima močen vele slalom, ampak slalom je tista in me prav zanima, kako se bo ta tekma končala. Ne? Ker to je lahko tudi zelo v bistvu, če ne bo tako kot ona, če ne bo zmagala, da je to lahko za njo udarc. Namreč v Cortini je bilo tako med temi pač in trenerji, smo se pogovarjali med novinarji, temi dolgoletnimi spremljevalci. Ne, vsi so rekli, aha, zdaj pa Tina jim je dala pa eno fajn pomislek. Ne. Ne, se pravi, da jim je dala vedeti na to, da če jo hočejo premagati, da bojo mogli iti dejansko res totalno vse tvegati. Ne. In to je pa ta moment je pa v bistvu tisti, v bistvu, kjer odloča na tekmo. In tle bo enako v Kranjski gori. Kaj pa vere slalom? Tukaj se zdi konkurenca mogoče malo bolj odprta. Katere bodo Tinine najnevarnejše tekmice? Ja, te, ki so bile, v bistvu je vele slalom v Kranjski gori je težek tudi za moške, ne, tam recimo ali Ligeti, ne vem. Jaz mislim, da bojo te Švedinje, tudi te, ista konkurenca bo, kot je bila na teh tekmah, no, zadnjih, ne. Recimo tako, kot je bila v Lijemcu. Kaj lahko tu pravi Marija Heffel-Riš, vodilna skupna seštevka svetovnega pokala, s katero smo v današnjem delu objavili daljši intervju, pravi, da je največji vziv smuk, kaj pa tele tekme naše kranjskogorske? Ja, mislim, da nekako, ne vem, vele slalom se mi ni zdela prepričljiva, da je vse tako je rekla, da v bistvu je, da je vele slalom, da, ne vem, da je vesela, da je zelo, zelo vesela s petim mestom, to vse pove. Ne. V slalomu ima pa zelo niha, ne, naredi dobro, mislim, naredi recimo za zmagovalni odr, potem pa odstopi, naredi, odstopi. Ne. Se pravi, da je zelo nestanovitna. Zdaj, odvisno bo tega, kakšna bo proga. Če bo ledena, bo zanimivo. Da, ne vem, le, možno, da bo na vrhu ali pa lahko tudi odstopena. Misliš, da se lahko na domači tekmi izkaže se še kakšna druga slovenska tekmovalka? Ja. Predvsem bojo imele slabe štartne številke, tako da kakšnih velikih skokov naprej ne gre pričakovati. Vsaka točka bo uspeh. Jaz mislim, da recimo mene zanima predvsem Maruša Ferk, ki je pokazala odlično formo v smuku. Prva disciplina na olimpijskih igrah je super kombinacija. Treneri pravijo in ona sama pravijo, da je zelo dobro trenirala slalom, veliko trenirala slalom. Na teh tekmah zna ona zelo dobro tekmovati, na teh kombinacijskih. Ne. Tako da, če bo ona tukaj pokazala dobro formo, bo tudi ona zelo nevarna za visoko vrstitev v Sočiju. Še malo po organizacijski plati. Zlata lisica se je spet preselila v Kranjsko goro. Najbolj kakšnih zapletov ni pričakovati. To so utečene zadeve že, ne?
Ne, jaz mislim, da se pravzaprav je Kranjska Gora, se so lastniki Mariborčani, tako da se v bistvu ne gre za kakšno posebno, kakšen poseben dodatni napor s tem. Dobro, 50 let, oziroma 50-ta lisica, ne, bi bila polnem sjaju, če bi bila seveda v Mariboru, ampak žal, vreme je takšno, mislim pa, da Mariborčani tudi niso v položaju, ko bi lahko se odpovedali tekmi za to, da bi imeli 50-to lisico doma, pač imajo veliko finančnih težav in pa vsaka tekma odpovedana pomeni v bistvu zelo osiromaši budžet, na vse zadnje se to vidi tudi pri Slemenu oziroma pri Zagrebčanih, ne, ker je Pavlek zdaj v bistvu ima hude težave, kako zapolni tisto lukno, tistih 100, 200, 300 tisoč evrov, ki jih dobi od tekme. Pa najbolj tudi pri Svetovni smučarski zvezi ne bi najbolje gledali, da bi odpovedali še eno tekmo v Sloveniji. Ali kaj že mineva, mogoče potrpežljivo zmena to, da Maribor stežka se stavi tekmo doma v zadnjih zimah? Taka zima, kot je bila zdaj leto, so vsi težko se stavili. Garmišo je odpovedal, ne? Zagreb je odpovedal, ne vem, vsi recimo tele niže ležeči kraji imajo vsi hude težave. Pravzaprav mislim, da to ni več zdaj vprašanje tega odnosa zdaj, a bojo ali ne bojo. Gre za to pač tisto, kar je pripravljeno res, bo naredil v tej finančni krizi pač vsaka tekma, so z veseljem dobijo, mislim, hoče imeti domačine, tako da jaz mislim, da Maribor ni, niti Kranjska Gora nista v težavah, ne, ker ne morejo pa vsak tekem narediti v Avstriji, ne, ker to bi bilo pa mnogo ne malo preveč. No, Zlata lisica je recimo v vremenski nesreči še dobro odnesla pa selitvijo v Kranjsko Goro, zdaj se lahko samo še nadejamo, da bodo zadeve tekle kot morajo in pa seveda, da bo Tina Maze tudi rezultatsko poskrbila za pravo veselico. Jaz sem prepričan, mislim tudi, sej Mariborčani so bili vedno vele mojstri za pripravo tekem, ne glede, je bilo malo snega, velik snega, kašen sneg je bil karkoli, zelo so vedno naredili tekmo, imajo vzati izkušeno ekipo od bratov Rečnik do vseh drugih, ki to delajo in recimo krasna zgodba, prav taka zgodba za predolimpijska bi bila pa seveda to, da bi se Tina uvrstila dvakrat na zmagovalni odar oziroma pa zmagala, mislim, vse je možno. Vito, hvala lepa za to analizo. Nasvidenje prihodnji teden.